veseljem lahko povem, da sem tudi sam član, časen član gasilskega društva Zrkovci. Seveda se tokrat nisem odločil, da bi te škornje, ki so posebej prirejeni za gasilce, podaril svojemu društvu, ampak sem se odločil za društvo Durjane in Korena, vsakemu društvu po 5 parov, seveda tudi z možnostjo, da se potem ti škornji zamenjajo. Kar se pa tiče gasilstva kot takega, moram povedati, da pri vseh naravnih nesrečah, hvala Bogu, da imamo gasilce. Posebej je tu ob porečju Drave problem poplav in v teh primerih smo lahko občani presrečni in zadovoljni, da imamo tako dobro organizirana gasilska društva. Zanima me, ve se, da status prostovoljnih gasilcev na državnem nivoju ni najbolje urejen. Gasilci, ki so v službenem času in če prije do intervencije, delodalci ne vidijo radi, če intervirajo. Kaj se da tukaj postoriti še? Res je, kot podpornik gasilstva na slovenskem se bom seveda, če bom izvoljen parlamentu prizadeval, da tudi to spremenimo. Ne samo to, naj povem tudi, da sem napisal kroniko svojega gasilskega društva, tako da pravzaprav že od rane mladosti imam nek občutek za gasilstvo in kot sem rekel, prizadeval si bom, da to popravimo in izboljšamo. Hvala lepa.